Prihajamo na tretjo točko, torej seznanitev z letnimi poročili javnih zavodov v občini Kamnik za leto 2022. Letna poročila so objavljena na spletni strani občine Kamnik, predlagatelj župan, poročevalci pa Katarina Vegel, Sara Sitar, Lijana Juhart Mastikosa, Pepca Podgoršek in pa direktorce in direktorji javnih zavodov, katere lepo pozdravljam na današnji seji. Izvoli, Katja. Ja, lep pozdrav vsem. V skladu s 117. členom statuta občine Kamnik se občinski svet danes seznanja z vsebinskim in finančnim poslovanjem vseh 14 javnih zavodov, katerih ustanoviteljica oziroma soustanoviteljica je občina Kamnik, med drugim tudi javna zavoda Zdravstveni dom Kamnik in pa mestne lekarne, čeprav nista financirana iz proračuna. Glede na to, da so na seji prisotni predstavniki javnih zavodov, jim lahko zastavite vprašanja vezana na poslovanje posameznega javnega zavoda v preteklem letu. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Ne, beseda ima Aleksander Uršič. Ja, se upravičujem, uspel mi je tako pritisnem, da se je gumb zataknil. Spet edini, ja. Za to točko dnevnega reda je gradivo kar precej obsežno. Res je, da je v bistvu to ena formalnost, ki se seznanimo z eno zadevo, ki je ad acta, ker je vse že to na iPesu. Ampak vseeno sem si vzel čas in pregledal dve poročili. Letno poročilo Zavoda za turizem in šport Kamnik in pa Zavoda za kulturo. Ravno z enega razloga, ker smo v prejšnjem mandatu naredili eno preoblikovanje dveh javnih zavodov in mislim, da sama poročila že kažejo na to, da je bilo to korak v pravo smer, da smo dobili samostojni javni zavod za kulturo. Medtem, ko pa letno poročilo Zavoda za turizem in šport Kamnik ne kaže tega, da je ta sprememba bila, ki je dobrodošla za sam turizem in šport. Vemo že iz prejšnjih obravnav vsako leto, da ta poročila so seveda popravki enega od leta prej, ampak vsem mislim, da se pripravljalci v primeru Zavoda za turizem in šport morali toliko potruditi, da bi povsod kulturo iz imena ven izločili. To je ena taka opaska. Bistvo je pa to, da imam dva vprašanja. Ne? Zavod za kulturo ima zaloge v proizvodih za 2826 evrov, to vemo, da je znamka Doroteja. Medtem, ko ima pa Zavod za turizem in šport Kamnik zaloge blaga kar za 10371 evrov. In bi prosil za pojasnilo, kaj so te zaloge. Pol imam eno vprašanje iz bilanc glede nepremičnin, ker me čudi, da je v bistvu bilo na ravni skupne vrednosti konkretna porast, se pravi nepremičnine, ki jih ima ta zavoda v upravljanju. Če je bilo leta 2019 tega za 3 milijone 100 na strani Zavoda za kulturo, takrat še Mekinskega samostana, pa na strani Zavoda za turizem 6 milijonov, je zdaj to v bistvu pol bilo 2021 na 5600 pa 4600, zdaj pa 2022 je pa v bistvu že skoraj izenačen. In me zanima, če je Zavod za turizem in šport poleg igrišča na Duplici dobu še kaj drugega upravljanja ali je šlo za kakšna prevrednotenja, ker se mi te zneski zdijo malo visoki. Potem imamo pa še v bistvu eno zadevo, ki se tiče stroškov dela. Kjer nam je pa v bistvu vse skupaj naraslo nad mojimi pričakovanji, ker če je bilo leta 2020, ne, strošek Mekinskega samostana 40.914, pa na drugi strani Zavoda za turizem, šport in kulturo 272.000, je v lanskem letu
javni zavod za kulturo 115.358, zavod za turizem, šport in kulturo pa 219.488. Skupen znesek vemo, da je precej večji. Ne? In mislim, da cilj tega ni bil, da v bistvu več porabimo za stroške dela, ampak da se optimizira zadeve in ne toliko, kar je v bistvu porasla, je v bistvu upravičena na Zavodu za kulturo rast na račun povečanja zaposlenih. Me zanima na strani Zavoda za turizem in šport, kaj je to nanesel, ker v detalje sem šel pogledati, nadurno delo se je konkretno povečalo in še druge zadeve. Kaj so bili razlogi? Glede na to, da vidimo, da je kar neki zaposlenih že odšlo, dobil sem pa tudi informacijo, da so še v odhajanju, tako da bi prosil tudi za pojasnilo, kakšna je klima med zaposlenimi na Zavodu za turizem in šport. Tok za enkrat z moje strani, hvala. Hvala. Besedo dajem zdaj najprej direktorci Javnega zavoda za kulturo glede odgovorov, glede plač zaposlenih in pa glede aktive, stanja aktive, torej vrednosti sredstev, ki jih imajo v upravljanju. Kar izvolite tukaj. Kar za mikrofon? Ja. Ja. Pozdravljeni vsem. Zdaj, prvo vprašanje je bilo okoli blagovne znamke Doroteja, okoli 2000 evrov zaloge. Res je, mi smo v lanskem letu šli v razvoj 22 izdelkov blagovne znamke Doroteje, zeliščnih. Glavnino prodaje je bilo v decembru. Kdor pozna ta trgovski del, ve, da pač izdelki se delajo na zalogi in da pač v trgovinski dejavnosti neka zaloga 2000 ni neka strašna zadeva in da jo moraš imeti, če se hočeš iti neko linijo. Tako da mislim, da to ni nič posebenega. Drugač pa, kar se tiče povečanje nepremičnin, dejansko se je, tlele zdaj nimam točne vrednosti, ampak z pridobitvijo, z, bom rekla, s tem pridružitvijo kulture samostanu Mekinje je znašala vrednost zemljišč, namreč pridružil se je Dom kulture zraven na Fužinah 10, se pravi k Mekinskemu samostanu, je znašala vrednost zemljišč 1,100 milijona, potem nepremičnine 3,100 milijona in oprema 400 tisoč. Se pravi, skupna vrednost je bila konec leta 2022 4,600 milijona. Poprej, zdaj nimam tlele od enega leta poprej v bilanci, ampak vem, da je bilo okoli 2 milijona, da je bila vrednost pred pridružitvijo. Zdaj, to je to, kar se tiče plač zaposlenih. Mi smo imeli pred pridružitvijo dve zaposlene, z združitvijo, zdaj imamo pa 7 zaposlenih in znašajo plače 155 tisoč evrov letno. No, tok. Mislim, imaš še kakšno vprašanje? Kako hvala. Da? Zaenkrat bi dal besedo še vedejo direktorja Zavoda za turizem in šport Luki Svetcu, potem bomo pa odprli razpravo, pa še kdo. Izvoli, Luka. Ja, jaz bi se vam najprej upravičil za tele napake v samem poročilu, kakšna stvar je res ostala še noter, ampak ja, zdaj, kar se tiče zalog blaga, mi imamo pač kar nekaj zalog blaga, zaradi tega, ker imamo seveda tudi svojo trgovino. Naš asortiman je relativno velik, ga še povečujemo in to seveda vpliva tudi na
velikost zalog, tako da verjetno je to ta razlika posledica tega, tako da se mi zdi pač logična. Povečanje osnovnih sredstev je bilo seveda večina, tako kot ste ugotovili, nepremičnin v znesku 5999 evrov je bilo nogometno igrišče Virtus z umetno travo. 599 evrov igrišče z umetno travo. Potem so bile nepremičnine v vrednosti 18.300 evrov, dve parceli v KO Šmarca. To je šlo za zemljišče, ki smo ga v bistvu nekako s tem tenisom tam pridobili. Potem je pa še oprema v vrednosti 20.584 evrov. To je pa pitnik na igrišču ulice Franca Pirca, kombinirano igralo na lokaciji Starigrad, kombinirano igralo na igrišču Stjasnjeve ulice, pa varnostna oprema na Starem gradu. Se pravi vse skupaj v vrednosti 638.813 evrov. Imamo tudi pač nekaj nadurnega dela, nadurno delo. Zdaj mi smo imeli v lanskem letu tudi nekaj nezasedenih delovnih mest. Kot ste seznanjeni, smo v bistvu je kadrovska situacija precej zahtevna na našem zavodu. Veliko zaposlenih je odšlo, tako da je tudi samega kadra, ki bi bil sposoben drug kadr uvajati, zelo omejen. Tako da so prevzeli na sebe marsikatero opravilo, ki so ga prej delali drugi zaposleni. Tako da na tem področju se je mečken popravili, zato ker je ena sodelavka, ki je precej izkušena, prišla tudi sporedniške. Je tudi res to, kar ste navedeli, da tudi še odhajajo naprej. Ena sodelavka na zavodu je tudi dala odpoved, ja, tako da imamo trenutno odzunaj tudi razpis za novo strokovno sodelavko. Tako da, okolikor poznate kakšnega kandidata, ki bi rad Kamniku pomagal tudi na tem področju, bi vas prosil, da ga seznate s tem razpisom. Tako da, tok. Hvala, še kdo? Beseda ima Aleksander Uršič. Ja, hvala. V bistvu, verjetno sem v samem prejšnji razpravi malo premalo poudaril, da sem navajal v bistvu oba dva zavoda bolj zaradi ene primerjave. Ne? Tako da tukaj moram pohvaliti v bistvu letno poročilo Zavoda za kulturo, kjer dejansko so našteti vsi dogodki, vsi podatki, ne, se pravi v letu 2022 je v samostanu 840 domačih in tujih gostov upravilo 2047 nočitev, v letu 2021 pa 545 gostov, 1196 nočitev. To ni zanemrljiv podatek, ampak tega podatka o obravnavi turistične strategije nismo dobili, tako da sem vesel, da smo ga danes oziroma za to gradivo. In tudi samo sama ta Doroteja, ne, je bilo v letu 2022 prodanih 498 mil, 496 čajev in tako naprej, v skupni vrednosti 7147 evrov, tako da se absolutno strinjam s gospod direktorco, da ta zaloga je zanemrljiva v primerjavi s prodajo. Ne. Nekakor pa ne razumem, kako je lahko spominkov v Zavodu za turizem za 10.000 evrov. No? Tako da, če lahko to stanje zaloge, če je to za nas dostopen podatek, bom vesel, da to lahko pogledamo. Tako da, pričakujem v bodoče, no, da bojo letna poročila zgledala približno tako, kot zgleda poročilo Javnega zavoda za kulturo. In tukaj tudi apeliram na predstavnike občine Kamnik v svetih zavodov, predvsem v svetu zavoda za turizem in šport. Vsa poročila grejo ta prvič z vaše roke, šele potem jih občinski svet dobi in fino bi bilo, da lepše izdelke dobivamo. No. Hvala. Hvala, beseda ima Natalija Berlec.
Lep pozdrav vsem skupaj, hvala lepa za besedo. Moj predhodnik mi je vzel nekaj besed od tega, tako da se strinjam, ne bom ponavljala. Bi pa pohvalila vsa poročila, zelo izčrpna, dobro pripravljena. Malo me zaskrbi nedelovanje, ampak v bistvu pozitivno pa me preseneča knjižnica, vodstvo v knjižnici oziroma zaposleni v knjižnici, da poleg vsega, da še ni realizirana, ne prenovanje širitev, pomankanje prostorov, neugledna dvorana, tako rekoč, kljub vsemu dosegate še vedno visoke obiske, ti se povečujejo, ljudje so zadovoljni, tudi sposoja se viša in vse to. Kljub temu, da imate pa manj knjig na prebivalca, v poprečju na Sloveniji sem prebrala. No. Tako da se pohvale, da se s tem soočate in da lahko pravzaprav dobro peljete, no, vse skupaj. Hkrati bi izpostavila mogoče, tako kot je bilo prej že prve povedal predhodnik, gospod Uršič, ta poročila so pripravljena, ampak ne jih ne jemljamo pač za nekaj samoumevnega. Recimo za osnovno šolo 27. julij sem opazila, da so zaprosili za spremembo odloka o ustanovitvi, da bi si posodobili poslovnik sveta šola, pa doslej še tega niso uredili. Imajo pa letos, če sem prav zasledila, 40 let, odkar so ustanovili, oziroma od prvi šolski dan. Me pa je mogoče edin pri osnovni šoli Marija Vere, nekaj sem opazila, poročilo običajno pripravijo računovodkinje, tukaj lepa je bilo poročilo dano ven zunanjemu, če lahko samo to pojasnite. Hvala lepa. Hvala, beseda ima Jože Korošec. Ja, hvala za besedo. Čist na kratko bom vprašal temle Marinko Dež v Penzi, ampak če kakšno res stane se pravo v zdravstvenem domu, glede se pravo zdravnikov, koliko je dej količinsko to se pravo, je za do zdravnikov ali pacijenti čakajo zdaj na osebnega zdravnika in za ostale, vse ostale službe, ki se pač tam izvajajo, čist na kratko, če lahko, no, če ima še. Aha. Dobro, zdaj bi najprej odgovor gospe Marinke glede zdravstvenega doma. Če imate te informacije? Ja, imam. Kar izvolite kle na mikrofon. Oziroma, Luka, boš ti najprej glede zalog. Je bilo še vprašanje. Pa bo potem gospa Marinka. Ja. Mislim, se pravi, mi smo ustvarali prihodkov od prodaje blaga in storitev na trgu v lanskem letu za 131.353 evrov, tako da pač iz tega izhajajo te zaloge, ki jih imamo. Zdaj, bolj natančen popis bomo pa pripravili v glavnem, pa da boste videli, kaj to dejansko te zaloge so. Hvala, zdaj pa gospa Marinka iz zdravstvenega doma, izvolite. Ja, lep pozdrav v mojem imenu. Zdaj, kar se tiče vprašanja zaradi zdravnikov, dejansko vsi pacijenti v občine Kamnik in občina Komenda, kjer mi pokrivamo, nimajo dejansko osebnega zdravnika in sicer iz preprostega razloga pomankanje zdravnikov, tako kot je po vsej Sloveniji. Vendar ni pri nas v Kamniku tak problem, kot se pojavlja v Ljubljani in recimo tudi v Kranju zadnje čase. V letošnjem letu je odšla v pokoj zdravnica dr. Dolenčeva. Od nje pacijenti so delno še ostali, vendar nobeden ne ostane brez oskrbe, zato ker ona še vedno dela dvakrat tedensko, vendar na novo ne opredeljuje. Bo pa, sprejeli smo pa potem tudi na novo zdravnico v obsegu 60%. Ta je delno opredelila pacijente od dr. Dolenčeve, vendar ko bo odšla tekom leta oziroma s 1.9. še ena zdravnica, ambulanta dr. Plavčeve, bo po vsej verjetnosti še kakšen ostal brez. Nihče ne ostane brez oskrbe, dejansko jih vzamejo ali bodi si v ambulanti za neopredeljene, tam posebnega obiska in navala v bistvu ni, zato ker vsak pacijent želi imeti osebnega zdravnika. Dejansko pa bo konec leta se pri nas vrnila s porodniške naša nova specializantka, ki je lansko leto specializirala in je na porodniški. Zaključuje še ena specializantka družinske medicine, tudi tekom leta, tako da načeloma, ja, lahko rečemo, vsi nimajo izbranega osebnega zdravnika, vendar nihče pa ni v bistvu brez
oskrbe. Kar se ostalega kadra tiče, od ostalih podpornih služb in pa zdravstvenih sodelavcev, od fizioterapije, rentgena, jaz ne vidim težav, čeprav so nekje res kar dolge čakalne dobe, ampak nič drugačne kot recimo po ostali Sloveniji. Kar se zobozdravnikov tiče, odpiramo zdaj še eno ambulanto, kjer smo v bistvu prevzeli ambulanto dr. Dobnikarjeve koncesijo, to je za mladino, za ostale pa tudi nekako v lanskem letu je bilo malo težav, ker so pač tri zobozdravnice odšle in smo jih načeloma za zakasnitvijo lahko zaposlili ne takoj. Ne. Tako da jaz za sam zdravstveni dom ne vidim in za pacijente, recimo, ki jih pokriva na zavod, ne vidim takšnih problemov kot ostalo po Sloveniji. No. Sigurno pa se pojavijo tudi takrat, ko je pač nov zdravnik, glede na to, da zavod nima krajevne pristojnosti, da lahko pacijenti pridejo od vse povsod, pač se pojavlja tudi kakšna, bom rekla, slaba volja strani pacijentov. Toliko z moje strani. Hvala. Zdaj bi dal pa besedo še gospodu Damjanu Snoju, ravnatelju osnovne šole Marija Vera, glede letnega poročila. Izvolite. Hvala lepa, pa dober dan vsem. Pri nas imamo zaposleno računovodkinjo, ki je na dolgotrajni bolniški. In zato smo morali za ta namen najeti računovodski servis, ki ga bomo imeli, dokler se gospa bodi si ne vrne, bodi si ne izpolni pogojev za odhod v pokoj. Bi pa z veseljem imeli računovodijo v šoli, ker je to potem bistveno lažje delovati. Ne? Zato je pač naše poročilo bilo letos narejeno na računovodskem servisu. Hvala. Hvala, gospod Ronatelj. Zdaj pa še beseda osnovni šoli 27 Julij, ki je bila tudi omenjena, torej Ronateljca. Izvolite. Hvala lepa, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bi pojasnila, da naš odlok ustanovitvi ni v neskladu z zakonom, ampak je nekak zastarel in mi bi želeli narediti neke kozmetične popravke, če tako po domače se izrazim. Je pa problem, ker naš ustanovitelj je organ v sestavi, naš ustanovitelj je občina Kamnik in Komenda in nekako se je treba to dogovoriti. Z vsemi potekajo dogovori, ampak smo nekako rekli, da grejo županske volitve mimo, da se ta euforija okrog tega pomiri in zadeve se razpletajo, tako da bo zadeva v doglednem času rešena in posodobljena. Hvala. Hvala. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo v predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik se seznani z letnimi poročili javnih zavodov za leto 2022, katerih ustanoviteljica ali soustanoviteljica je občina Kamnik. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 29 svetnic in svetnikov proti nihče. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.